Jaz sem Dolenc, Gorenc, Štajerc in Primorc, mogoče Belokranc, zihar pa Slovenc, komunist po fotru, po mami desničar, sam si rečem katoliški levičar, poznam svetlo plat svoje temne plati in sem svetl primer naše temne preteklosti. Doma surfam po netu, v službi brskam po spletu, zjutraj čekiram pošto, zvečer se merim na četu. Preklopljen na mamo, preklopljen na žilo, preklopljen na mrežo, prevezen na dilo. Socialno mrežen, marketinško dosežen, spominsko obeležen in družbeno uravnotežen. Googlam, tweetam, postam, klikam, torrent download, YouTube upload. On pretaka, ti ne lagaš, tretji spremlja, jaz pa lajkam. Sledim vsem, surfam, replyam, hekam, štikam, krekam, šmekam. Živcira me mobitel, fotr ma simobil, čas je imel debitel, noče na tušmobil. Autentičen, poetičen, patetičen, apatičen, digitalen, postmodern, predizbran, total, žeren. Hiperaktiven, interaktiven, retroaktivno, radioaktiven, samohranilec, nenekadilec, jugonostalgik in samomorilec. Kulturno sofisticiran, globoko infiltriran, široko razgledan in osko specializiran, njegov imidž je precizno koncipiran, njegov flat je dizajniran, njegov urnik je koordiniran in njegov softver je že inštaliran. Osebnostno hendikepiran, nenehno fotografiran, dobesedno neverjeten, ba je z besedami kar spreten. Všeč mi je mini kikla na maxi baby, paše mi maxi dojka na mini razdalji. Zjutraj napetkrat mašina, zvečer utrujen kot svina, naveličan adrenalina, ne prenašam kukaj.